Ja, občutki so dobri, pač igralke smo pripravljene, delali smo celo sezono, zdaj pa da vidimo, kva smo odnesli od tega, pa to je to. Kako visoko lahko sežete? Ja, pač gremo zmer na zmago, ne. Če že greš v tekmo pač za vzgubo ali pa da ne greš 100%, je vse, če obiseš bilo zastavo, pa se kuj predaš, pa sploh ne greš. Tako da ja, gremo na zmago, pa bomo pa videli, vse imamo dali od sebe, to je pa tudi največ, kar lahko od nas pričakuje. Tekmice že kaj poznate? Nimamo še izkušenj z njimi. Meni se zdaj lan U17 reprezentanca že igrala z Italijo, ampak za pač nova tekma, vse na novo.